Ok, še mikrofon. Imamo mikrofone. Hvala. Tako, klapa. Klapa. Akcija. Dr. Alenka Zupančič, dobrodošli. Hvala. N1 podcast s Suzano Lovec. Pozdravljeni tudi vsi gledalci in gledalke, poslušalci in poslušalke. To je N1 podcast. Danes gostim svetovno znano filozofinjo, svetovno znano in priznano filozofinjo dr. Alenko Zupančič, avtorico številnih knjig. V čast mi je, da ste danes z nami. Meni tudi res v čast in sem zelo vesela, da imamo priložnost za spet en pogovor. Namreč midve sva, ko je N1 zaštartal lani, pred letom dni, je bil moj prvi intervju za N1, je bil intervju z vami. In se mi je zdela zdaj, ko se bliža obletnica N1 Slovenija, dober čas, da narediva revizijo tega, kar sva takrat javnosti povedali, kar ste vi javnosti takrat povedali. Tako da eno leto po sva spet na kraju zločina in naredimo revizijo. Tako. Zanimajo me torej vaše razmišljanja o tem trenutku, v katerem smo. Diagnoza stanja države in družbe. Mi smo zdaj dobili novo vlado, ravno ta teden. Za nami sta 2 leti epidemije, za nami sta 2 leti Janševe vlade. V tem trenutku, kaj bi rekli o tem stanju, v katerem smo, kako razmišljate o njem, torej kakšna je diagnoza stanja? Ja, to je zdaj seveda ogromno vprašanje. Jaz mislim, da vsi smo zaznali nek zelo občuten premik, skratka neko spremembo, ki je mogoče zdaj v prvi vrsti simbolne narave. Seveda je lahko rečemo, da meni se zdi, da na nek način je sprememba bolj večja ali pa bolj zaznavna, kot je nemara bila ob teh zadnjih menjavah levih in desnih vlad, no, kjer se, da je neka zareza mičkan bolj občutna. Če bo pa tudi imela dejansko neke realne konsekvence, bomo pa še videli v nadaljevanju. No? Ampak mogoče tudi dejstvo, da so se stvari v zadnjih 2 letih res z vseh teh razlogov, ki ste naštela, zaostrovale do take skrajnosti, da že, ne vem, vsaka umiritev, že vsaka tako rekoč normalna beseda deluje kot čisti prelom, kot nekaj, kar se je pač zgodilo tako rekoč, izrednega, izjemnega. No. Tako da tukaj, ne vem, tako kot ste rekla, vlada se je dobesedno te dni konstituirala, zdaj za neke, ne vem, kakšne ocene je verjetno malo zgodaj, sploh glede na to, da nisem tudi čisto konkretno politični analitik, pač imam nek filozofski bias, no, in razmišljam tudi na nek specifičen način tudi o politiki, no. Ampak ne vem, tista stvar, ki se mi zdi mogoče dobre, tako imam res mešane občutke. No. Tako se mi zdi, da so ene stvari, ki so izrazito presenetljivo v redu in nekatere, ki me zelo skrbijo. Tako da bi rekla, da je kar neka obča diagnoza, bi težko rekla, ampak v vsakem primeru, recimo, tako čisto konkretno, parkrat se mi je zazdelo, da so neke poteze novega premierja, ki so zanimive ali pa pomembne že samo zaradi tega, ker se ne pusti enostavno zvleči ali pa sprovocirati na nek že 100-krat prehojen teren nekih, ne vem, sporčkov, nekih, tako skratka, da obstaja nek način, kako malo, ki omogoča, ki še sam to ni, ampak mogoče omogoča, da se teren razprav v Sloveniji res premakne nekam drugam. Zdaj, če se bo to res zgodilo ali ne, res lahko samo upamo, ampak da že z načinom ne samo nastopanja, ampak tudi reakcije na nekatere, stvari, ki so se že začele iz opozicije, da enostavno se ne pustiš ujeti v to, ampak probaš postaviti neke druge izbire, neke druge alternative in v tem smislu je zadeva dobra. Tam, kjer se mi zdi dobro, je tudi to, da je Levica v vladi. Tukaj vem, da to zelo skrbi desnico, pa vem, da tudi skrbi nekatere na levici, no, ker se jim pač zdi, da bo s tem po defaultu prišla v nek mainstream, v neko sredino, kar nedvomno je nevarnost, je možno, ampak se mi zdi, da če pa po drugi strani se zgodi, da uspe levica potegniti sredino bolj v levo, pa tudi ni slab uspeh. Ne? In tukaj zdaj levica, levo, s tem mislim nekaj zelo konkretnega, mislim enostavno neko
prepričanje, neko delovanje, neko voljo, ki ima osnovni slogan ta, da napredek ni noben napredek, če se zgodi samo za nekatere. No? Da pač družba je neka skupnost in da tukaj pač brez tega upoštevanja tega pač ne moramo govoriti o nobenem uspehu, o nobeni rasti, če pač nekatere enostavno izključimo, pustimo vzadi ali jih tako ali drugače pač izkoriščamo za lastno prosperiteto. No? Pa ne bo to navzunaj ali navznoter. Seveda so nekatere kadrovske poteze vlade, ki niso me prav lih navdušile, se mi zdi, da so problemi, ki so realni. Zdaj, obstaja a je to dobro vodilo, no, pač pustiti, vem, da Golobu je očitano oboje, po eni strani, da je zelo avtoritaren, po drugi strani pa mogoče kje še premalo, skratka ta svoboda, ki jo pač imajo stranke, da vsaka po svoje odloči, koga bo imenovala, je seveda po eni strani zelo demokratična odločitev, hkrati pa pač seveda tudi predpostavlja, da tukaj neko, ne vem, pluralnost, ki je lahko zelo dobra, lahko ima svoje meje, skratka vsekakor pa mislim, da še enkrat simbolno olajšanje je veliko, tudi mislim, da je zdaj prezgodaj, da se samo neka, ne vem, kakršnakoli kritika in pomisleki vsujejo, predvsem je treba ne zaspati zdaj in je treba, to ne pomeni, da zdaj pa lahko nehamo misliti, pa pač kritično gledati to, ko je pač enkrat minilo tisto, kar smo prej dojemali pač kot neka res že neznosna situacija, ampak ja, no, to kot ti slogani zmeri glasijo, tudi če so zrabljeni, so po mojem pravilni, da pač zares se tudi revolucija, tudi sprememba se zares začne naslednji dan, ne takrat tisti dan, ko se zgodi. Zdaj res je enormno odvisno od tega, kako se bo to zdaj dogajalo. Ja. No, te prve poteze, recimo, ki smo jih videli, nevladne organizacije so bile izjemno kritične, tiste nevladne organizacije, ki se ukvarjajo s problematiko beguncev, do sedanje ministrice Tatjane Bobnar, ki da je takrat, ko je bila v policiji, močno soodgovorna za to, na kak način je naša država pred Janševo vlado delala in postopala z begunci. Za ta vračanja, za to, kar se je tem beguncem potem dogajalo na balkanski poti, pushbacki in vse, kar je sledilo. In to je pač nekaj, kar je ona vedela, tako trdijo te organizacije, ki budno to spremljajo. Potem imamo tukaj imenovanje Damira Črnčeca za državnega sekretarja, ki je v preteklosti, vemo, kakšne stvari tvitov, torej nestrpne. In Gibanje Svoboda, in celotna ta vlada je pa v bistvu prišla na oblast na nekih obljubah o spremembi, na krilih obljub proti sovraštvu, proti ksenofobiji, proti nestrpnosti. So to recimo dve neke take stvari kadrovske, ki ne samo da dvigujejo obrvi, ampak ki tudi skrbijo vas? Absolutno me skrbijo. Jaz bi še tukaj mogoče dodala, zaradi nekih čisto drugih razlogov, mogoče tudi ministra za gospodarstvo. Skratka, ne vem. Tukaj je malo to, kar ste rekla, in tudi problematičnost teh kadrovanj mogoče malo izhaja iz tega, da ta retorika, da bo zdaj s to svobodo bo prišel tudi drug način nastopanja, manj agresiven, ne bo izključevanja, diskriminacije in tako naprej. Se mi zdi, da v tisti meri, v kateri se je ta problem precepiral samo kot nekaj, kar je navezano na osebo in pojavo Janeza Janše. Če je to ta perspektiva, kaj pomeni, da pač nisi tak, potem je to absolutno preozka perspektiva. Ker, ja, kot ste rekli, so bile tako imenovane leve vlade, ne vem, to pač sredinske, kakorkoli, ki so dejansko postavljale žične ograje na mejah. Skratka, tukaj smo imeli neko politiko, ki absolutno ni prišla iz neke ekstremno desne, ksenofobne, ampak prav nasprotno iz pač neke zelo mainstreamovskega varnostnega refleksa in hkrati neke, kako bi rekla, ksenofobije, nekega strahu, ki nima nobene veze z nekimi radikalizmi, tako imenovanimi, ampak je popolnoma ugrajen v delovanje nekega sistemskega mainstreamovskega vsakdana. In potem
In kar naenkrat vidimo, ko nastopi nek problem, neka vojna, nek val, kot se je temu takrat govoril, se to aktivira in zelo hitro potem, in zdaj, če vlada tukaj ne zmore tega, da te strahove ljudi, ki so čisto realni, se jaz mislim realni v tem smislu, da pač obstajajo, zdaj koliko imajo prav ali ne drugo, ampak dejstvo je, da ljudje, vsaj nekateri, na nekaterih področjih so pač to dojeli kot neko grožnjo. Če pač tega ne uspeš nasloviti drugače, potem je pač to problem, če se zatečeš enostavno k takim ukrepom. In zdaj nadaljevanje, skratka, res je treba paziti na to, no, da ta ksenofobija, proti kateri je ta vlada sedanja nastopala, da ni samo ksenofobija, ne vem, Janeza Janše ali pa nekaterih njemu bližnjih sodelavcev, ampak je ksenofobija veliko širši pojem, veliko širši problem in da jo je pač treba ves čas imeti na radarju. In ne reči zdaj, ker pač nismo oni, je pa zdaj že kar po definiciji ne bo tega. Ne. Tukaj jasno, da ta tip logike ne zdrži vode in da tukaj so problemi in upravičeno problematiziranje, koliko te podatki držijo, je to pač enostavno res problem. Ne, to se ni, ker neke odločitve take zmeri vplivajo, tudi če nič ne naredimo, ne pomeni, da nismo nič ne naredili. Na simbolni ravni. Seveda, mislim, tukaj pač se mi zdi vseh teh res kritičnih momentih je še kako odločno, da politika vendarle da neko zelo jasen signal, ne pa da, tudi če se z nečim ne strinja, potem samo podmete to pod preprogo, pa so oni hoteli, pa Evropa tako misli, pa NATO to reče, pa tako naprej. Sej mi ne bi tako, ne, ampak to potem ni zares politika. Ne. Vi ste bili lani v tem intervjuju izjemno kritični do vladi Janeza Janše in do tega obdobja in vse, kar je vlada počela. Rekli ste med drugim, ob vsaki priložnosti ponavljam tudi, da je percepcija, da je glavno in edina težava Slovenije Janez Janša velik problem. Lahko pa tudi obrnemo. Janša dejansko je glavni problem natanko zato, ker svojo pojavo in nastopanjem učinkovito preprečuje, da bi se politična razprava in politični boj premaknila k tem globlim in trnovratnim problemom. Govorili smo namreč takrat o tem, kaj vse v Sloveniji ni rešeno, česa tudi prejšnje vlade niso naredile, pa bi morale, in katere strukturne probleme vse v naši državi in družbi imamo. Ne? Tako da me zanima, zdaj Janša ni več na oblasti. Kaj torej zdaj pričakujete od te vlade, od prihodnosti in kaj bo neuspeh? Skratka, Janša za novo vlado ne more biti več izgovor, da nekih stvari ne uredi, kot bi jih morala. Govorimo o teh strukturnih problemih. Ne? Ne, itak, da ne more biti izgovor, čeprav je pa res, to je to, kar sem poskušala na začetku reči, da kljub temu, da je zdaj v opoziciji, lahko od tam še vedno ima to moč, da poskuša bolje strukturirati ali pa ga na nek način namagnetati na podoben način. No? Da še zdaj tudi, ko si na oblasti, bo pač zdaj neka anti-Janša oziroma da je neka, odvisno zdaj, kako bodo tudi delovali v opoziciji. Ampak vsekakor jaz tukaj res upam, mislim, da edino upanje da se nekaj začne resno dogajati v Sloveniji, je natanko to, da se, kar mislim, da sem tudi že takrat pred enim letom govorila, da se ne samo, da se imenujejo pravi problemi, da se imenujejo eni problemi, ki so, pa sploh niso imenovani še, ki jih sploh nimamo zares v simbolnem radarju razprave, ampak govorimo v marsikaterem oziru res o nekih problemih, ki niso problemi tega časa, oziroma tudi če so zdaj na drug način, so artikulirani drugače, jih ni mogoče tako enostavno prepoznati, da bomo samo rekli, ne vem, Peter Okraka, zvezda ali pa ne, pa nam je že tukaj vse jasno. Stvari so bolj kompleksne, so bolj trdovratne, tudi v neki inerciji, da ne govorimo seveda o tem, da ta inercija se bo še vlekla, se vidimo, kako se konec koncev stvari dogajajo tudi na RTV, pa še marsikje, kjer se neka inercija določene politike in določenega pristopa k krojenju programov, kadrovanju in tako naprej. To ni nekaj, kar se čist lahko čez dan preseka in se tudi če nadaljuje na nek način, ki je duha moran, no, ki je absolutno
ne da brem za nekaj, ampak tako se mi zdi, da je če bo prišlo do tega premika, no, da ne bo samo, smo pač učinkoviti, hvala Bogu, ampak da tudi dejansko, da se bo neko obzorje malo odprlo v drugi smeri, kot se je do zdaj samo zapiralo. To bi bilo po mojem že res velik dosežek neke vlade. Tako da zdaj... In biti zgolj anti-Janša v tem primeru ne bo dovolj, ne? Ne, seveda, da ne. Mislim, tukaj je, sej tudi že zdaj, to je bil problem, vse te razprave so zdaj v zadnjem času, mislim, da v zadnjem mandatu so bile zelo prisotne, veliko ljudi je to poudarjalo, sej nisem to samo jaz, da je pač ta neka logika in ta lahkotnost, s katero si potem, če najdeš nek anti-Janšev obraz, da imaš pač po nekem avtomatizmu že pa toliko glasov, da imaš možnost sestaviti vlado ali pa vsaj približno, da je ta avtomatizem, da ravno imobilizira in je slab kamen okrog vratu tudi na levi, no, ker je enostavno preprečuje ali pa dela v bistvu odveč neke druge razmisleke, ki pa mogoče niso tako popularni, kot če samo rečeš anti-Janša. Ker jasno, da je tukaj tudi, kaj bo zdaj ljudi prepričali. Ne? In tukaj mislim, da ljudi bo treba res začeti prepričevati z tem, no, čemur se pač reče, konkretni rezultati v smislu, da bo ljudem res v splošnem boljše, ne? Kljub temu, da drvimo proti marsikateri krizi, ampak tukaj se mi zdi, da je to tista glavna stvar, kjer bi se mogli nekaj premakati in potem tudi te bolj, kaj bi rekla, ti kulturološki simboli ne bodo toliko močni, da bodo zameglili vse ostale res pomembne razmisleke. Če se bo nekaj začeli, da bodo pač ljudje dojeli, da jim je v bistvu na nek način boljše kot prej ali pa v neki drugi konfiguraciji ali pa že, da jim ni treba razmišljati čist na isti način, kot so bili primorani prej. Ne. In ker ste rekli, treba je v bistvu prepoznati ne le tiste probleme, o katerih vemo, da obstajajo, ampak so tukaj tudi težave, ki obstajajo, pa niso nagovorjene. Kaj recimo bi izpostavili? Kaj je tisto, kar bi moglo biti v naslednjih letih rešeno? Jaz sem bolj tako mislila, ne, da zdaj vemo, kje so težave, samo kako jih artikuliraš. Zdaj imamo pač en kup težav, ki nas na videz silijo, da razmišljamo ali pa ukrepamo v zelo različnih smereh. Imamo vojno, imamo podnebne spremembe, imamo zdravstveno krizo, ki še ni čist mimo najbrž, skratka, in potem še cel kup faktorjev oziroma konsekvenc, ki izhajajo iz teh problemov. In zdaj seveda to, kar se dogaja, je predvsem to, da se jih vidi in percepira dejansko kot nekompatibilno v smislu, če rešujemo, zdaj, če imamo vojno, rabimo orožje, če imamo problem z ruskim plinom, se moramo zateči. Skratka, recimo, gre to na škodo nekih razmišljakov klimatskih, ki so bili prej že zelo, kako se sploh rešiti teh fosilnih goriv. Tako zdaj se pač reče, vrak je odnesel šalo, ne? Zdaj moramo, ni drugega kot to. In namesto, da bi se odprl nek mal drug horizont, se v bistvu nam samo zoža in gremo nazaj v neko konsolidacijo nekih res starih odločitev, parametrov in tako naprej. Jaz tisto, kar sem mislila, no, kar bi bilo dobro, da bi se zgodilo, je to, da če bi pač neka politika, neka konkretna konec koncev mednarodna in tako naprej pobuda, uspela te probleme dejansko skupaj vzeti. Ker če ne pridemo do tega, rešiti ravno to oziroma jih postaviti na način, da reševanje enega na nek način avtomatično ali pa vsaj do neke mere je del reševanja drugega. Ker sicer pa imamo samo to neskončno spopadanje pač nekih lobijev drugega. Vsak ima neko določeno korist, te perspektive, da pa obstaja še večji problem, da lahko gre res vse skupaj je pa potem ni toliko pomemben, ne? Ker vsak gleda za neko preživetje v svojem vrtičku, no? Če tako rečem, v svoji interesni sferi, v svoji sferi ekonomski in tako
tako naprej. Tako da tukaj manjka teh simbolnih artikulacij, no, bi rekla, ki bi povezali, pa to zdaj ne mislim tako romantično, itak je svet zelo, ampak tudi svet, kot, da bi sploh začeli misliti o svetu kot o svetu, ker skozi govorimo po svetu, ampak svet je pač neka množica razdrobljenih ne samo držav, pač dejansko interesnih sfer, plasti prebivalstva in tako naprej. Tukaj je daleč od tega, svet ne obstaja v tem pomenu. Ta hip ni. Ne? Tudi to, če rečemo, mi bi mogli, pa bi mogli, kdo je zdaj sploh ta mi, mislim, kdo je sploh ta kolektivni subjekt. Tukaj to vse izjemno manjka, no, se mi pa zdi, da včasih so trenutki in so kakšne poteze, kakšne politike, ki jim uspe to malo prišiti, kot se reče, potegniti skupaj in artikulirati te probleme na en drugačen način. No, to sem prej mislila s tem, da ne pa samo, da se pač potem izigrava eno proti drugemu na škodo vseh. Ne? Sej to je problem, da to ne pomeni, da zdaj, dokler bo ta boj teh interesnih sfer na tej ravni veljal kot edina rešitev iz vseh teh kriz, potem bo šlo vse skupaj samo navzdol. To je res velik problem. To se mi zdi... Skratka, kompletna sprememba paradigme v svetu, mislim, o našemu razmisleku, kako razmišljamo svet in o rešitvah. Ja, s tem, da se pravi, ta konkretna, mislim, velika korenita sprememba paradigme ne pomeni enostavno nekaj tako abstraktnega, da bi zdaj nekdo prišel pa rekel, ok, zdaj bomo pa čisto spremenili paradigmo. Lahko je to nek rekla, zdaj tako, domislek, neko poimenovanje, neka politika, kjer se pač reče, ok, to je ravno način, kako lahko naslovimo to pa to pa to. Paradigma se bo pa potem sama od sebe spremenila. Skratka, mislim, nisem pristaš tega, da rečemo najprej stuhtamo, ne vem, paradigmo, zdaj pa jo bomo, ne vem, na kakšen način, ker itak vemo, da ga ni subjekta, ki bi to lahko svetovno drugo paradigmo instalirao. Ne dogajajo se stvari tako. Je pa možno včasih, ne, da se nekaj zgodi mogoče dosti lokalno nekaj, oziroma v neki sferi, ki pa odpre možnost navezave na nek dober način in kar naenkrat to potegne za sabo, da je treba pač spremeniti to, pa pa tret v poti ravno implementacije tega, pa če to štejemo, da je to nekaj dobro, kar itak nujno rabimo, a ne, potem to potegne za sabo lahko tudi neko spremembo paradigme. Ja. Ampak to pač je mogoče tudi malo utopično, ampak če se kje zgodi, se tako. Pa seveda je cel kup kontingenc, ki skozi padajo v to polje. Sej, že v zadnjih 2 letih, kaj vse se nam je zgodilo, ker ni bilo čist predvidljivo, ne, da se bo in je zelo premešali karte in tudi zelo, nam tudi včasih zelo direkt usilili nek razmislek, ki ga prej pač nismo hoteli sploh imeti. Ne. Sami ste že omenili, torej, trenutno se soočamo z vojno v Ukrajini, s spremembami v svetu, inflacija, draženje energentov, napovedi svetovne lakote kot posledica te vojne, pa tudi verjetno že predtem nekateri vzroki. Skratka, spet gre za to neko občutenje apokalipse in konca. Vi ste izdali knjigo o koncu, ne, ki se je zelo dobro poda v to realnost. Torej, govorimo o koncu brez konca. Ne. Ja, dobro, zdaj teh koncev je več. Jaz sem tam bolj izhajala iz neke te še predkatastrofične ideje konca zgodovine kot nekega happy enda, ki pač je naletel zelo hitro v zadnjih letih, v desetletjih, no, na očitno mejo. Ta narativ je naletel na očitno mejo. Ampak tako bom rekla, ja, dogaja se ogromno stvari. Jaz mislim, da in res te spremembe so zelo občutne, so zelo radikalne, hkrati se dogaja to, da si krize sledijo ena drugi, zdaj tako, da v bistvu sploh več ni rekoč, je ta občutek tudi nekaj, da težko sploh vdihneš, je že naslednji problem, naslednja panika, ki jo je treba reševati. In zdaj, do kere mere je to čist, ko bi rekla, da se to čist spontano dogaja, ali ne mislim zdaj, da je neka zarota zadnja, ampak dejstvo je, da ta niz kriz, ki se sledijo, so tudi zmeraj na nek način ne tako slaba klima za delovanje določenih politik oziroma ne politik. Ne. In to, kar jaz opažam zdaj v tem zadnjem času, je nekaj zelo zanimivega, ne, ker skozi tudi poslušamo to retoriko, kako, ok, zdaj pa so se zgodila se vojna, zgodila se to nas je pa zdaj
končno zbudilo, a ne, včasih zdaj tako rečem, zbudilo iz tistega spanja konca zgodovine, ker smo pač itak, mislim, zdaj so pa pravi realnosti udarila, zdaj imamo pa prave realne izzive in tako naprej, smo se zbudili. In to mi dejansko, pač to je moja filozofsko psihoanalitična deviacija, dejansko me to spomni na to, kar psihoanaliza skozi poudarja, namreč kaj nočna mora. Nočna mora je pač neko zelo grozno občutje, neko zelo grozna izkušnja, ki nas zbudi. Ne, nas zbudi. Ampak zbudi nas v tem smislu, da lahko še naprej sanjamo. Zbudimo se zato, da tista groza izgine oziroma da postane znosna. In tukaj se mi zdi, da je pogosta reakcija na vse te krize je natanko ta, da se zbudimo zato, ne zato, da bi res se soočili s tem problemom, pa bi rekli, ampak da se zbudimo v neko realnost, kjer se nam zdi, da bo to že nekako zginilo. Skratka, kjer vse prehitro pozabimo, koliko grozno je res tisto, kar se dogaja. In potem deklaracija vse te budnosti, ko se je vojna v Ukrajini začela, bila ta retorika zelo očitna, ok, zdaj smo se pa zbudili, pa zdaj res do nekih teh najbolj banalnih, zdaj se pa končno spet ve, kdo so moški, kdo so ženske, eni grejo na fronto, eni grejo z otroci, žijo do tega, pa kaj so vse te, ki neki sanjajo v tem in onem. Mislim, vse, kar je vendarle bil, pa ne rečem, da v vseh primerih tako, ampak je bil vendarle nek napredek teksture družbe in nekega razmisleka, se je kar nekaj iz vsega tega smo se zbudili, zakaj bi se sploh s tem ukvarjali, zdaj imamo prave probleme. In to je neka reakcija, ki je po mojem čist napačna. Jaz mislim, da imamo res prave probleme, ampak ta budnost nas ne sme, v tej budnosti ne smemo pozabiti, kako grozno je res tisto, kar nas je zbudilo in da to še naprej obstaja. To, da če mi zdaj na veliko neki ukrepamo, še ne pomeni, da smo pač problem odpravili, ga probamo menedžerirati, tako ali drugače gasiti, bolj ali manj uspešno, pogosto sploh ne zelo uspešno. Problem je pa še vedno tam. No? In tukaj je pa neka druga, tudi ko rekla, pa to zdaj ne mislim psihološko v smislu nekih diagnoz, to je pač psihologija družbe, ki tako deluje danes, da dejansko se mi zdi, da bi lahko tako rekli, da raje umremo tako čisto fizično, kakor da bi se pustili, da nas nekaj zares prestraši. Da obstaja nek refleks, kjer gremo takoj v to, ok, se bomo zrihtali, se ni tako hudo. Mislim, da si sploh ne damo, ni sploh možnosti, da bi se ta tesnoba malo zares parjela, pa rekli, res je šit. Tako da je tudi to pozivanje k takojšnji reakciji, včasih dvorezno, seveda je potrebno reagirati. Ne mislim, da pač hiša gori, treba gasiti požar. Ampak, kakor to sam pomeni, da pozabiš nekaj tam, kar bo požar povzročal, ali ga pa bo potihem tlev še bolj intenzivno drugje, potem je to pač napačno prebojenje in je samo neka alibi za to, da se nam ni treba s tem soočati in da je dejansko opažam neko tako bizarno hrabrost ob vsem tem, kar vemo. Vse te stvari lahko da zvenijo malo abstraktne, ker niso tako, ne bo jih jutri komet preletel v zemljo, ampak hkrati pa konec koncev ljudje smo tudi racionalna bitja in neki podatki, s katerimi lahko operiramo, neki začuni, pač so tudi zelo realni. To ni zdaj to ni znanstvena fantastika, ampak kako tukaj, ne vem, kot da bi zmanjkali domišljije oziroma kot da bi domišljija pomenila samo to, da derealiziramo vse. Govorite o podnebni krizi. Recimo podnebna kriza, neke stvari, ki niso tako, ki jih tudi na mikroravni že zaznavamo konkretno ko je pa kakšna poplava, tako, v nekaterih delih sveta še bistveno bolj, ampak vseeno sveda to ni nekaj, kar bo tak, se zgodilo, tudi ni čisto kot vojna, ki je tam zdaj ta hip vsakodnevno. Je neka druga temporalna logika, ampak hkrati pa, recimo to, kar sem prej rekla, neka domišljija v tem pomenu, da si zmožen si zamisliti, kaj to dejansko pomeni v nekaj korakih, v nekaj konsekvencah in kako
grozen, to lahko izgleda, kaj vse potegne za sabo. To je nekaj, kar kot da tudi če obstaja, je čisto derealizirano na ravni, kot da je to sam še en filmski scenarij katastrofe, kot da realno čisto izgine v tem in to je mal problem in meni se včasih zdi, da kot da je neka reakcija ali pa neka obramba pri tem realnem in enostavno ta nek pogum, ki pa dejansko je malo bizarne vrste, da se pravim, da v bistvu se ne pogum, to ni pogum, da bi se dejansko malo soočil z enimi stvarmi, ampak je pogum, da pa že raj umrem, kot da bi se s tem soočil. Tako, ampak dobesedno raj umrem. Ker ste ravno omenili scenarij katastrofe pa znanstveno fantastiko, se spomnim enega predavanja, na katerem ste omenili konec filma Melanholija. Ja. Ko imamo te 3 osebe, tako različno, ki je izjemno mučna scena. Težko je gledati to sceno sploh. Jaz recimo sem jo zelo težko absolutno je tako. Na fizični ravni težko. Bi lahko tukaj neke paralele povlekli, kako te tri osebe recimo različno dojemajo to, da pač prihaja komet, ki bo povzročil konec, absolutni konec. 3 osebe so in vse 3 osebe zelo drugače se odzovejo na to. Če mogoče lahko neko paralelo tukaj potegnete. Zdaj, s tretjo osebo domnevam, da mislite fantka. Zdaj, jaz ne vem, če to vsem prezenten. Kar deva razložiti. V vsakem primeru je dejstvo, da kot prvo Lars von Trier, to je režiser, je pač mojster tega, da nekaj tako rekoč negledljivega, včasih čustveno, včasih fizično pač proizvede. To je dejansko njegova trademark, tako rekoč, ki se ponavlja tako rekoč iz filma v film in tukaj je dejansko za moje pojme je ta konec, kako se ta planet Melanholija bliža Zemlji, ko je že tam in ko smo tik pred tem, da bo pač treščil v to trojico, torej 2 sestri in otroka, ki je pač otrok ene od njiju, ki so pač liki, ki so že prej tako postavljeni. Imamo to depresivko, melanholičarko, ki v bistvu je tam deluje kot najmočnejši lik, ravno zato, ker pač je lik nekoga, ki na nek način nima več nič izgubiti oziroma je spet mogoče utelešanje ravno te paradoksalne moči, ki je moč indiference, ki pa ima seveda ki je tudi lahko zelo dvorezen meč. Skratka, a smo močni takrat, ko pač lahko samo čist, pa ne apatično ali pa ne brez sočustva, ampak enostavno se samo še veselimo, da se bo zgodil nekaj, recimo ta. Pa potem pač ta drugi odnos in kako otroku pričarati nekaj, kar ne bo, da ne ve, da se dogaja konec sveta in tako naprej. Ne vem, meni se zdi, da ta scena, predvsem se mi zdi filmsko izjemno močna, ker zaradi kombinacij teh pogledov, zlasti dejansko tega ravno pogleda, te melanholičnega pogleda na ta dva, ki sta še del sveta in na to mamo, ki ne zmore mirno čaka, da bo vsega konc, ki jo pač pograbi radikalna panika, tesnoba, ki pač se zlomi v tistem trenutku. In otrok, ki misli, da je zaščiten. Ki misli, da je zaščiten in hkrati se mi zdi, da je vsa ta neznosnost te scene izhaja natanko zato, ker je ta pogled, ki je ponavadi res zunanji, ki je na nek način naš pogled na neke take katastrofe, tudi v filmih, ki se dogajajo, je tukaj del same te skupine, same te, tako da to, kar ponavadi podpira to fantazmatiko konca, je vključeno vanjo in ker je ona znotraj tega, s tem od znotraj imamo ta pogled, ki v bistvu je na nek način zunanji, ki ga to razdejanje kot bajagi ne more prizadeti, je stvar še toliko bolj neznosna, ker tukaj potem res vidimo to nemogočo sopostavitev tega dvojega. Smo v svetu ali pa nismo, hkrati pa kako naša realnost, ki pa dejansko deluje natanko na ta način, da zmeri izključi nek nemogoč pogled in potem smo pač mi noter. V tisti trenutek, ko pa ta izključen pogled vključimo, se nam pa realnost začenja lomiti, pokati po šivih, postane neznosna in tako naprej. In tukaj pač je na nek filmski način, se mi zdi to zelo močno poudarjen in pač v stilu Larsa von Trierja tudi napeljan na to, da
te res tako pač razdre. Ja. Ja. In ali lahko tukaj neko paralelo s temi vidiki potegnemo? Če predpostavimo, da se nam dogajajo neke spremembe, podnebne spremembe, ki vidimo, da se izjemno hitro dogajajo, ne tako počasi, mogoče kot smo mislili, da bomo imeli milijone in milijone beguncev zaradi podnebnih sprememb, da se bodo določeni deli sveta praktično, figurativno rečeno, skuhali, da imamo to prihajajoče napovedi svetovne lakote, svetovni mediji na naslovnicah objavljajo grozljive naslovnice o tem, da prihaja pač lakota kot posledica tudi te vojne, ki bo marsikomu spremenila marsikaj. Kaj smo mi v tem svetu? Katera od teh oseb? Ja, jaz mislim, da smo na nek način ta oseba, ki to gleda od zunaj in ki se ne znajde čisto zares noter. No, mislim, da smo dejansko razcepljeni na ta dva pogleda. Pač v bistvu gledamo, smo del realnosti, pa hkrati gledamo na njo, kot da obstaja nek zunanji pogled, kjer lahko potem, in tudi potem na tej ravni potem razmišljamo, pa če bomo naredili to, pa to, namesto da bi se zavedali, da sploh ni več te zunanjosti, da v bistvu res lahko naredimo samo še od znotraj kaj, mislim, od znotraj zdaj pač v tem imanentnem smislu in hkrati je pa ravno ta dialektika zunaj znotraj omogoča, da se stvar nadaljuje naprej, ker se ta zunanji pogled je tudi tisti, ki ve, da se bo to zgodilo. Tudi v tem pogledu, tudi v filmu je tako obstaja absolutna gotovost, da se to, mišljati tisti drugi pogled je pa to, ampak še vedno seveda je to nesprejemljivo, ni mogoče. In tako kot je pač tukaj postavljen, mi smo v neki v drugem položaju, kjer je pač ta absolutna negotovost absolutno utajena, kjer imamo to, pač vemo, da je tako, hkrati pa vse, kar počnemo v tem svetu, kaže, da tega ne vemo zares, oziroma da tega zares ne verjamemo. In to je problem. In problem ni ta vednost, kakor je ravno to, da ta vednost, ki je pogosto nastopa v prvi osebi, ker se zdaj recimo, kolikor je še nekaj časa bil problem podnebnih sprememb, glavni problem recimo enostavno zanikanje, to mislim, da zdaj ni več glavni problem, takih še vedno obstajajo, ampak mislim, da glavni problem ta hip ni tisti, ki direkt trdijo, ne vem, da ni podnebnih sprememb ali pa da ni COVID ali pa nekaj, ampak je glavni problem ravno tam, kjer se začne, vemo, imamo ta problem, potem in zdaj se moramo pa prilagoditi, to je že ena beseda, ker meni takoj zastriže. Če se samo prilagajaš, samo slediš neki spirali, ki gre navzdol. Prilagajanje tukaj ni rešitev. Seveda mislim, prilagoditi pomeni, treba intervenirati v to spiralo. Če se samo prilagajaš, pač pol bo pač preživeli tisti, ki bojo, mislim pa tisti, ki se bo boljše prilagodil. Tukaj bi bil potreben nek, če drug skupni razmislek. No. Ampak v osnovi se mi zdi, da je problem tem, da se perpetuira neka utajitev realnosti, ki se izvaja natanko v imenu tega, da vse vemo. Vemo, da je tako in pol, ko rečemo, vse to vse vemo, s tem smo seznanjeni, se nam zdi, da smo s tem že tako rekoč vse naredili. Hkrati pa ravno ta vednost nam preprečuje to, da bi videli, da dejansko v resnici ne verjamemo. Mislim, meni je to tako hecno, kako se lahko način, ko nadaljujemo nek business as usual, ob vsej tem, da trdimo, da vemo vse, kaj to pomeni, oziroma da vemo, ne vem, da bo čez par let, če že ne konc sveta, pa bo svet zelo čuden, potem meni to sam pove, da ne vemo zares. Če se ne učituje v tem, kaj konkretno počnemo v tem vsakdanju, potem pač to pomeni, da dejansko ne vemo, oziroma da si to vednost utajimo na nek zelo učinkovit način. Je pa seveda tukaj neskončno problemov, svet, kot še enkrat ni homogen, podnebne spremembe absolutno zadevajo cel svet, ampak na zelo različne načine. Nismo vsi v istem čovnu, tako kot v epidemiji. Absolutno nismo vsi v istem čovnu in tudi nekje tudi sploh čovnov ni. Mislim, to je pač velik problem in tudi kako
pač obstajajo ravno te premisleke, pobude, kako to pač tukaj neko solidarnost tudi skozi to ves čas peljati, ne? Ker seveda prizadevajo ponavadi podnebne spremembe, vsaj v tem trenutku, še najbolj ravno tiste dele, ki so tako imenovano najbolj nerazviti in ki se želijo, da bi lahko deležni recimo še nekih določenih tehnologij, tehnološkega razvoja, ki ga je nek drug del sveta že bil in se jim lahko zdi skrajno krivično, da se jim zdaj to v imenu pač podnebnih sprememb preprečuje in dokler tukaj ne pride do tega res uvida, da to ni v imenu podnebnih sprememb, v imenu njihove je pa zmeri delikatno, ne, za drugega biti dušebrižen, pa drugemu predpisovati, kaj ni. Tako da, kaj ne dela, pa kaj ne. Tako da to je vsekakor je kompleksen problem, ampak če se nanga tako bi bilo mogoče pogledati malo kot družbeno iz nekega vidika skupnih problemov, bi pač bilo vsaj malenkost drugačno. Ampak... Lani ste za Val 202 v času epidemije govorili o novi realnosti, ne? In da se je ta nova realnost, o kateri govorimo, nakazovala že prej. In rekli ste, marsikaj se je dogajalo že prej, absolutno. Tudi to, kar se je lahko zgodilo v tem trenutku, se ni zgodilo kar iz nič, ampak se je lahko zgodilo tako natanko zato, ker se je marsikaj napovedovalo že predtem. Kakšna je torej ta nova realnost, ki se je nakazovala že prej? Zdaj sem že malo pozabila čisto konkreten kontekst te izjave, ampak domnevam, da je to, kar sem imela v mislih, to, da pač COVID je prišel v nekem trenutku, ki je kot tak skristaliziral neke probleme, neke krize, ki so vsekakor obstajali že prej in se niso pojavili zaradi COVID-a, ampak je pač dejansko na površje ali pa vsem na oči privedel neke resne družbene pač probleme ali pa šibkosti. No, tega je bil, zato to se mi zdi zdaj zabavno, to je zdaj tudi mišljeno kot zabavno, ampak stresni test zdravstva, mislim, COVID je bil stresni test zdravstva že v marsikaterem pogledu in dejansko se je res videl marsikaj, hkrati pa se je govorilo, da bo zdaj to neka spet je mal problem tega prilagajanja. Nova normalnost pač po eni strani pomeni, da se zbudimo v nekem svetu, kjer tako rekoč čez noč začnejo veljati druga pravila, vsaj ta občutek imamo. No. Ampak hkrati, so pa ta pravila, ki začnejo veljati čez noč, vendarle neka, ko bi rekla, bolj ali manj zavestna odločitev glede na to, kako so vsi ti problemi obstajali že prej. Skratka, lahko odreagiramo, ko se ta zaostritev, ko se to res zaostrilo v tej meri, lahko reagiramo vendarle na različne načine. In tukaj je potem, in v tem smislu se ta nova realnost potem šele zares ustvarja, kreira, ne glede na to, da je hrana te nove realnosti in to, kar jo sili biti nova, obstajali že prej. Tako, verjetno je bilo tako mišljeno, no, se mi zdi. Če mogoče povzameva vse to, kar ste zdaj govorili, na kakšnih prekretnicah, križiščih je torej zdaj trenutno svet, rekli ste, svet kot tak ne obstaja, ampak to, kar se zdaj dogaja, a so to sploh, a so to navidezna križišča, to, kar se mi zdaj sprašujemo, kam, po kateri poti bomo šli, kaj bomo delali, ali je potek tukaj že utirjen? Jaz vsekakor, ne vem, tudi filozofsko, svobode ne morem gledati kot enostavno nasprotje nujnosti, da bi lahko tako rekli, ali je vse že določeno vnaprej, ali imamo pa absolutno svobodo, da se pač odločimo. Svoboda pač za moje pojme absolutno obstaja, ampak je ključna na neki drugi ravni, namreč lahko bi jo tako opredelili, no, da svoboda v tem res temeljnem pomenu besede, no, ki je drug kot so recimo svoboščine, ki so tudi pomembne, ampak je to je zdaj neka druga recimo raven svobode, o kateri govorim. Svoboda je na nek način to, da
izberemo nujnost, ki nas bo določala. To ne pomeni, da je svoboda samo enostavno, da ni nujnosti, da pač vse frivolno odločamo, ampak da pa je vendarle neka raven, kjer lahko ne nazadnje kot zgodovinski subjekt, tudi če to šele za nazaj ugotovimo, da smo dejansko izbrali to nujnost, ne pa te, je nek moment, ki se ga ne da pripisati samo nekim mehanskim ali pa takšnim ali pa psihološkim silam, ki bodo take, kot so v vsakem primeru. Tukaj obstaja neka kontingenca in obstaja neka odločitev, ki pa ni tako kot odločitev, ne vem, kad gremo v Maxi Market pa rečem, bom te makarone namesto teh, ker ravno zato, ker ta produkt ne obstaja že v tej izgotovljeni obliki. So neke in tukaj je svoboda, je lahko tudi neka že v tem, da ne da zdaj nekaj ne vem kva izberemo, ampak da lahko kdaj zavrnemo pa tudi izsiljevanje za neko tako imenovano objektivno nujnostjo, če se nam zdi, da dejansko nastopa kot izsiljevanje, da je pač preboj v nek drug razmislek, kaj pa če alternativa ni enostavno ta, kaj pa če obstaja še neka čist drug način, kako o tem razmišljamo, pa to pol ne pomeni, da če se kot družba recimo odločimo, da to želimo, da hočemo na tak način živeti, da so nam to prioritete, ne pomeni, da potem bomo pa samo svobodni. Tam naprej bo to pač diktiralo neko obliko nujnosti, kaj bo nujno, kaj bomo mogli narediti, kaj nam ne bo treba narediti. In tukaj se mi zdi, da je neka raven svobode, ki je zelo, bi rekla, mogoče neuprijemljiva na ravni teh razmislekov vsakodnevnih o tem, koliko smo svobodni, pa koliko nismo, ampak je vsaj recimo z nekega filozofskega vidika popolnoma ključna in ki tudi zgodovinsko obstaja. Ja, zgodovina ni napisana naprej. Tudi to, se še Marx imel to idejo, da bo kar po neki nujnosti, je sicer potrebno, ne vem, takšni in drugačni boj, ampak bo po nujnosti bo prišlo do takšne in takšne faze človeške. In tudi te nujnosti dejansko ni, hkrati pa seveda v nujnosti skozi živimo, nas skozi določa nekaj, kar ne moremo, ne vem, teh zakonov, ne samo naravnih, tudi družbenih, ne moramo kar enostavno se delati, da jih ni, ker nam pač narekujejo neke odločitve. Yanis Varoufakis govori o tehnofeudalizmu, ko že govorimo o tem, kje smo, kje je svet. Kar zadeva spremembe, tekonske premike. Tudi v intervjuju za ANN je govoril o tem, medtem ko zgodovinarka Andreja Komlosi, ko smo jo tudi imeli v rubriki Poglobljeno, se z njim absolutno ne strinja. Ona pravi, da je ta tehnofeudalizem je zame le slogan brez kakršnekoli doslednosti, kar je posledica dejstva, da sem zgodovinarka. Feudalizem po mojem mnenju ni veliko zlo, ne bi se sicer želela vrniti tja, ampak v njej je bilo tudi veliko razvoja, inovacij, možnosti in to je bila razredna družba, ki je bila razslojena drugače, vendar pa ideja, da feudalizem ne vsebuje tržnih odnosov, ne drži. In to je eden glavnih argumentov tistih, ki pravijo, da imamo sedaj tehnofeudalizem. Kako vi gledate na ta izraz tehnofeudalizem oziroma ali smo v neki drugi v nekem drugem sistemu, ker vi ste tudi lani, ko smo govorili, zelo poudarjali, da kapitalizem se v tem trenutku preobraža, zelo divje se preobraža. Ste rekli, jaz mislim, da pač jaz tudi kot prvo te razprave o tehnofeudalizmu ali pa tudi ne vem, takšnem ali drugačnem neofeudalizmu obstajajo različne. Recimo Jodi Dean je še ena teoretičarka, ki nima čiste Varoufakis linije, in tudi ne trdi, da je to tako, ampak gre zelo podrobno analizirati v bistvu, kaj so te spremembe, ki jih lahko zaznamo ta hip v kapitalizmu, ki dejansko spominjajo na neke, kako bi rekla, to je zdaj jasno, da zmeri poimenujemo nekaj na tak način z nečim, kar nam je nekaj znano. Zdaj, če bomo rekli, to je zdaj ni več kapitalizem, ampak je prikutizem, potem pač bomo vsi sam pogledali, kaj pa zdaj. Zdaj tukaj jasno, da uporabimo to besedo zaradi tega, ker nekaj pomeni. Zdaj, kaj konkretno hoče kdo reči, ko to besedo omeni, spet malo niha med avtorji. In jaz, kakor jaz razumem Varoufakisa, pač on poudarja predvsem to, kako se je ta logika, tako imenovana tržna logika, ki sicer nikoli ni čist zares dokončno delovala tudi v najbolj, ne vem, liberalnem kapitalizmu, ampak in ta klasični
način tudi eksploatacije, da pač rečemo, delavci so zaposleni, za nek profit se jih izkorišča, se jim pač potem tisti profit se potem vlaga v novo, recimo tovarno ali karkoli, ki bo potem lahko še bolj izkoriščala in skratka, da upozori, no, to se mi zdi, da je nek moment, ki se mi zdi, da je točen, na nek preobrat v tem, kako sam kapitalizem vidi in išče profit, v katerem se do neke mere, to seveda ne pomeni, da zdaj tega več ni, izkazali, da tudi izkoriščanje delavcev ni več dovolj profitabilno za veliko kapitalne. Varoufakis so kronski primeri, meni se zdi to, da pač Volkswagen v nekem trenutku se odločil, da namesto, da odpre še eno tovarno, kjer bojo pač na tradicionalen način izkoriščali oziroma kovali profita, ne, je raj kupil svoje lastne delnice na borzi. Skratka, da tukaj je pač ta sfera spekulativnega kapitala, ki ima neko svojo logiko, ki je hkrati čista fikcija, hkrati pa še kako vpliva na naše materialne pogoje in na to, da na nek način delavci, marsikje niti delavci niso več, mislim, v bistvu še za izkoriščati niso več prikladni. No, to seveda ne pomeni, da je to že kar posod tako, no, ampak mislim, pa seveda so te primeri Amazona pa teh nekih podjetij, ki dejansko delujejo feudalno v tem pomenu, da pač so lastniki celega, da to so pač tako rekoč kot gradovi z nekimi, to je čisto drugo, to so sistemi znotraj sistemov. No. Ampak kakorkoli, zdaj, kaj je zdaj feudalizem historično bil, jaz mislim, da vsekakor se ne vračamo v feudalizem v tem. Jaz to res mislim, da je bolj kot neko poimenovanje nekega specifičnega elementa in opozarjanje na to, da pa dejansko to, kar je še bila do nedavnega prevladujoča, točna, recimo, kritika, opis nekih produkcijskih razmerij in odnosov, mogoče ta hip ni več čist na ta način adekvaten in da se stvari dogajajo, ja, pač še tudi zelo in vedno bolj po nekih drugih poteh, ki so še bolj zlovešče. Saj poanta je v bistvu ta, no, da ne, da gremo, da je to kaj, da gremo na boljše, da gremo še na slabše in konec koncev tudi to, da kapitalizem ne potrebuje tega famoznega okvira demokracije, nujno, da deluje, kot se nekaj časa se je pač mislili, da to kapitalizem jamči, a ne demokracijo. To zdaj že dolgo let vidimo, da niti približno stvar ni taka in da ima pač neko svojo logiko, ki je pač, ki pelje v zelo, zelo, zelo slabo smer. No. Če se lahko za trenutek vrneva v to grozljivo vojno v Ukrajini, kar sem pozabila prej vprašati, Pussy Riot, ki so bile pred dnevi v Ljubljani, so za Hrvaški N1, kjer so tudi bile, rekle, mi smo Rusija brez Putina. Kaj je Rusija brez Putina? Ja, mislim, pač tukaj... Ali pa mogoče, kaj je svet brez Putinov? Ne vem, to je pa po mojem sploh težko reči. Jaz mislim, da Rusija vsekakor, absolutno sem prepričala, da Rusija ne moramo enostavno enačiti s Putinom. Absolutno. To je pač evidentno, da pač Rusija je nekaj drugega in da Putin in njegova politika je pa pač nekaj, kar nedvomno tudi Ruse drži za talce v pač neki, v neki geopolitični vojni in merjenju moči, ki ni vojna, rekla, ruskega ljudstva. In jaz mislim, da tudi to direktno izenačevanje vsega ruskega z nekim zloveščim bavbavom je popoln nesmisel. Da ne govorimo o tem, da se pogosto, tudi danes, če nekdo samo to razliko da ali pa problematizira, recimo način, kako se je Evropa tukaj pustila dejansko Putinu potisniti v naročje Amerike, brez vsakega boja, tako rekoč. Da se hkrati tiste, ki ravno to problematizirajo in vidijo tudi Putina kot glavnega akterja tega, da se reče, da so proruski. To je, tukaj jaz vidim, da je neka taka zelo, zelo zanimiva, ko bi rekla, kratki stik med tem, kaj Putin, Rusija
Putinova Rusija, Rusija kot ta hip obstaja, pogosto se reče, ja, če si proruski si levičar, ne. Rusija ta hip je ena najbolj grozljivih kapitalističnih držav. Rusija ne moreš biti levičar pa biti proruski. Mislim, to lahko samo kakšni naši desničari ne umijo. Mislim, pač Rusija ta hip ni alternativ, ničemer ne predstavlja ne simbolno, ne realno neke alternative kapitalizmu, neoliberalizmu. Ne. To je pač ena specifična oblika tega, kjer pa absolutno veljajo s to oligarhijo, z oligarhijo, pač ima neko še svojo specifiko kapitalizma, ampak če gledamo vse podatke po stopni neenakosti, plačne neenakosti so tam nekje z Američani, po stopni premoženjske neenakosti so pa še, to pomeni še vse neprižnje, tako so pa še bistveno višji. To pač ne morejo biti mokre sanje levičarjev in tudi niso. Mislim, te zgodbe so kar neki. Pač Rusija v tem smislu je samo pač nek simbolni protipol, nek drug tip gospodstva in gospodarja kot je Amerika, vsekakor pa ni alternativa. In tukaj je, mislim, jaz tisto, kar pač zgrozo ugotavljam, pa ne sam jaz, je tukaj, da alternativa, ki bi lahko prišla iz Evrope kot ravno nekaj, kar ne pristane na to izsiljevanje, zdaj proruski ali ste proameriški, ampak ki gradi neko svojo, pa ne zdaj v konfliktu, ampak ki gradi neko svojo politiko, to je šlo zdaj čist iz programa. Ne. To je zdaj, dejansko so se stvari tako obrnile, tako da ja, jaz mislim, da je Rusija in pač tudi imam veliko, no, pač poznam ljudi, ki so tam že od prvega dneva demonstrirali in tako naprej, skratka, seveda, da je to, da Rusijo ni mogoče na ta način pod ta monolit spraviti, no, da pomeni nekaj čist drugega, kot pač je čist drugega. Pač jasno pa, da so tam, ne, in so tudi v del te vojne. Ne. To je dejansko je to zelo hud problem. In da so verjetno prvi talci pač te Putinove Rusije, Ukrajinci, tudi vsi mi bomo, če bo prišlo do te svetovne lakote, ampak da so verjetno takoj na drugem mestu za Ukrajinci verjetno tisti Rusi, ki si ne želijo Putinove Rusije. Ne želijo, ja. Sej, tukaj zdaj te statistike, koliko je takih, ki si želi, da to mislim, da moramo ravno razumeti onstran tega, ker zdaj tudi, če ti si tam nekje, si predstavljam, ne, nekje v Rusiji, kjer imaš pač neko določeno predstavo v svetu, ki si jo pač izgradil tako, kot si jo lahko, to ne pomeni, da si ti zdaj globoko v sebi za vojno z Ukrajino. To pač pomeni, da ti neka konfiguracija, tako razumeš, kot je bila lahko tudi tisti, hočemo reči, ki recimo podpirajo, ali kaj to ne pomeni, da so to ljudje, ki bi zmeraj v vsakih okoliščinah podpirali to, ampak če ti politično nastaviš to, ali če ti politično to vojno začneš, potem pač prisiliš, mislim, potem se pač tudi to potegne za sabo, kako se, med čem so se ljudje sploh prisiljeni odločati in kako so se prisiljeni pozicionirati. No. Je pa dejstvo, da skratka, to izsiljevanje, to zožanje obzorja, ki se nam zdaj dogaja s tem, ko se zelo hitro samo potegnemo nazaj na neke res starodavne, hladnovojne pozicije, konflikte, opisovanje, definiranje teh pozicij, to je res kar velik problem. No. Ker tudi seveda, ko rečejo, zdaj pač vojna je, moraš izbrati stran. Ne? Jaz se popolnoma strinjam. Tukaj ni neutralnost. Mislim, da je neutralnost neka. Da je težko si za vojno, težko ne obsodiš agresije. Smo videli, kaj neutralnost pomeni, ko se je začel pač v Bosni in tako naprej. Pač neutralnost, tukaj jaz ne zagovarjam stalno neutralnosti, ampak zagovarjam pa, da tudi, če se postaviš na eno stran, še vedno odvisno, kaj je tisto, s čimer se postaviš na to stran, kaj so tisti ukrepi, kaj delaš, kako in potem tudi to za prihodnost Ukrajine pomeni takšno ali pa drugačno Ukrajino. Mislim, da to zdaj bo Ukrajina v končni fazi res, ne vem, demokratična, pač neka država, ki jo lahko imamo kot nek dober ali pa bo neka boljše, da se bo recimo simpatiziranje z fašizmom,
ki verjetno do neke mere, tudi če obstaja, je pač kot v vseh državah obstaja, ne? Potem pa, če vojne pa imajo to moč, da potegnejo ven ravno to, kar v nekih normalnih okoliščinah ne bi prišlo na dan. Sej se tudi, to smo bili priča v tej sloviti balkanski vojni, sej, ko je recimo v nekem trenutku v Bosni edina točka identifikacije postala samo še vera. Mislim, sej, kako se je porast tega, pa zdaj mislim, da je s tem čeloma kaj narobe, ampak radikalizacija na podlagi neke verske opredelitve je postala ne zaradi tega, ker bi ždela tlela nekje globoko v ljudeh, ampak zaradi tega, ker v neki konfiguraciji, ki je bila vojna, so se Srbi opredelili kot Srbi, Hrvati kot Hrvati, njim je ostalo muslimanstvo kot edina identiteta. Ne? In tukaj so te stvari to malo, skratka, hotela sem samo to reči, da postaviti se na eno stran, še ni konec debate, tam se šele začne in dejansko je tudi, mislim, da je Žižek rekel, ne, je problem je tem, kaj bo zdaj ta Ukrajina, za katero se borimo. Čisto vsebinsko, kaj to pomeni. In tukaj se mi zdi, da teh razmislekov pa absolutno premalo, ne, da je to zdaj pač neki, kar tam je. Ni odvisno je zelo od tega, kaj se bo dogajalo in kaj bomo tudi mi skozi to, kjera bo tista svoboda, ki jo bomo, ne, kot pravijo, da se borimo za svojo svobodo, skozi to izbojevali. A bo to enostavno svoboda biti pač iti nazaj, ne vem, v hladno vojno, ali je to kakšna druga svoboda? Je pa grozljiva, ne, ideja, kako je mogoče po vsem, kar smo imeli po drugi svetovni vojni, po vsem, o čemer govorimo, po balkanskih vojnah, ko se v bistvu zgodi, še vedno je to vprašanje, kako je mogoče, da gledamo v Ukrajini vojno, da rušijo bolnice, da se dela genocid nad prebivalstvom. Še vedno je to vprašanje, kako je to mogoče v človeštvu, še vedno izpade kot naivno. Ne? To je v bistvu največja groza tega. To trpljenje ljudi, ki nastane iz nič, ki nastane iz tega, da si nekdo vojne želi, tudi, in še vedno to vprašanje izpade naivno. Ne, to absolutno, in tudi se mi zdi, da je res problem tistih, ki to probajo v tem smislu relativizirati v imenu neke predzgodovine, ki je tam. Ja, seveda predzgodovina je obstajala pač tega, ko rekla, konflikta, ampak to, da nekdo zasede drugo državo, to je prekoračitev neke meje, ki jo nobena predzgodovina ne more upravičiti ali pa pojasniti. Ja, se je razumljivo. Ne, nič ni razumljivo. Pač so neke meje, so neke točke, v kateri je situacija popolnoma druga. In tukaj se mi zdi, da je dejansko se tudi cela ta dinamika reakcije, mislim, tukaj je res marsikaj, če ne skoraj vse se zelo čudno in narobe odvijalo, ker mislim, da neka prva predstava Zahoda je bila dejansko ta, ki je bila tudi ruska, ne, se mi zdi v neke mere, da to bo itak v 3 dneh konec, ne, ali pa tako, zelo na hiter, ne, je bilo, kar se ni. In se je potem malo začel razmišljati iz teh izhodišč, potem se je kar nekaj izkazalo, da prav nasprotno to bo, in potem so neke strategije, ki bi bile mogoče smiselne, če bi smiselne, ali pa pač bi imele nek minimalni rezon, da je, če bi pač dejansko šlo za nekaj takega. Hkrati pa so mogoče prav te strategije povzročile, da se pač zdaj stvar vleče in zdaj pa se dogaja natanko to, da ni, mislim, meni se zdi grozljivo, ker ne vidim čez dober konca, hkrati so seveda te interese, to, kar ste rekli, se delamo, to se dogaja, kako je sploh mogoče, hkrati vidimo, da eni tokovi so prerezani, ne vem, žito je tam. Tako, to je Boštjan videl še prejšnji teden ravno tukaj. Teče, opozarjal. Skratka, to je, zdaj, kako tudi rečeš naprej, pa te ukrepi, mislim, ukrepi so tudi zelo bizarni, če jih odblisko. Hočem reči, njihova implementacija, njihovo učinkovanje, zdaj, kaj na ta način delamo, rubelj izrasel, konec koncev, to pač kaže, da je rekla, strateški premislek tukaj pač ni šel v pravo smer, no, enostavno, in da tukaj in potem pa samo te podobe, a ne, seveda, mislim, pa pač neko tudi ljudi pol, ko vojna nekaj časa traja in ko to vsak dan so te podobe, vemo, kaj se pol zgodi. To je pač že samo še nek background noise, ne, postane. Prvi hip smo ogorčeni, je to nemogoče, tako, in
tisti trenutek, ja, da bi se dejansko takrat aktivno še na nekih drugih ravneh posegali, probati poseči v ta konflikt in ga res v kali zatret, je bilo pač absolutno zamujeno. In potem se je pa to, bi mal to, pa ne bi mal to, pa bomo mal, mislim, in to, kar je zdaj, je pač neka katastrofa za vse. No. Tako se mi zdi, da res je hudo. No. Ljudje med tem trpijo. Ja, in tudi tukaj, mislim, to bo vse, dejansko se bo pač ta kriza se bo poznala na vsem mogočem. No. Zdaj, mislim, lahko tako, ampak je problem, no, skratka. Čisto na ravni posameznika bi vas za konec še vprašala, kako vidite človekovo bivanje v tem svetu v tem času, o katerem govorimo, o vsem tem, kar smo govorili, torej nekaj o svobodi in nesvobodi ste že rekli in tukaj me zanima v vsem tem kaosu, vsem tem tesnobi, v premikih strateških, ki se dogajajo, tistih se zavedamo, ki se jih ne. Kje je tukaj naša možnost samo uresničitve? Ta teden me je prav zadela ena misel, ki jo je, krasna misel se mi reče, ki jo je v oddaji Nedeljom v 2 na hrvaški televiziji o srbski umetnici Konstrakta izrekla Josipa Lisac. Rekla je, da je v njej prepoznala kjerkoli sem jaz. Kako smo lahko v tem svetu, kjerkoli smo mi, čisto na osebni posameznikovi ravni. Ja, lejte, tukaj imam jaz spet neke določene profesionalne deformacije, ko pride do nekih določenih pojmov. Jaz mislim, da je tukaj res mišljeno nekaj drugega, ampak sam pojem jaza, ne, pa samo uresničitve. To so neke kategorije, ki so zame zelo negativno obarvane. Negativno v tem smislu, da kaj je danes jaz, ta propevani, ne vem, avtonomni jaz, ki mora biti bolj ali manj srečen. To je konfekcijski izdelek. Če je kaj, je jaz je čista konfekcija danes. In je tudi, se mi zdi, tudi ta kultura selfijev pa vsega tega zelo lepo kaže v tem, kako ta samo izgradnja v tem pomenu v bistvu ne pomeni nič drugega, kot poskušati ugajati nekemu imaginarnemu pogledu, ki še kako ni jaz, ampak je pač neka predstava o tem, kako si ti videti v očeh drugega. Ne. Ampak nisem o tem spraševala. Jaz mislim, da ne se samo zato, ker jaz zdaj, hočem reči, tam, kjer jaz pomeni, da prideš v neko situacijo z vso svojo lastno pretlago, ki je ponavadi absolutno ni nič avtentičnega, ampak je proizvod nekih identifikacij, imaginarnih simbolnih. In če to vlečeš za sabo vsaka situacija, to vsekakor ni nič dobrega. To, kar je tukaj mišljen, po mojem, in kar bi jaz prej poimenovala subjekt, trenutek subjekta, za razliko mogoče od jaza, je pa ravno nekaj drugega, pa ni tisto, da lahko tudi že kar vnaprej vemo, ja, to je zdaj, to je pač jaz, to smo mi, ampak ravno tisto, kjer je nek nemir, neka želja, ki v sebi neki bolj, neka negativnost, ki pa ima absolutno pozitivno razsežnost v tem, da lahko res kaj spremeni, premakne, kreira, da razpre neko polje, da je neki, skratka, v tem smislu pa še kako drži, da pač, če smo sposobni v vsako situacijo, v kateri se znajdemo, kjer smo tam, dejansko delovati v tem smislu kot subjekt, ne kot nekdo, ki samo to pač požegna ali pa ki popivna vase to situacijo, ampak ki jo dejansko mogoče razpre, problematizira, pa ne nujno tako kritično, z neko gesto, z neko ne nujno nekim refleksivnim kriticizmom, ampak z nečim in da vsakič, ko se nekje tako znajdeš, vznikne si ta subjekt, to pa je po mojem, in jaz domnevam, da je bilo to mišljeno. No. S tem, da jasno pa, da danes smo še v tej dodatni zagati, pa mogoče ne samo danes, da bi bilo zelo pač, da je zelo pomembno, no, da subjekt razumemo tudi kot nekaj, kar je lahko kolektiven subjekt. In se pravi, s tem ne mislim množico vseh, ampak kot nekaj, kar iz neke množice lahko vznikne ravno kot neka ta njena skupna točka te možnosti nekega premika, preboja, v tem smislu kolektivni, da pač nek subjekt, ki je več kot seštevek vseh posameznikov, pa njihovih takšnih in drugačnih lastnosti, to je to. No. Tako da v tem smislu, ja, medtem ko
samo izpolnjevanje pa včasih gre bolj v to smer, da nam se to ponuja, a ne kot ravno kot neka uteha ali pa alternativa temu, da bi malo bolj resno pa radikalno razmišljali o tem, kje pa kako smo dejansko v svetu. Ne? In potem pač, ker imamo občutek, da nimamo večkrat toliko vpliva na te velike dogodke in zaplete in razplete, je potem tako, imamo občutek, da ok, bomo pa vsaj iz sebe naredili največ, kar lahko. Ampak tukaj mislim, da je to neka trgovina, ki se nam jo malo tako pod pultom ponuja in za katero je bolje, da jo ne sprejmemo tako, da pač smo v vsakem primeru, hočemo, nočemo, smo del tega sveta. Zdaj, če se še tako samo nas osredotočimo in to pač pred tem si ne moramo zakrivati oči. Tudi o tem sva lani govorila v tem intervjuju pred enim letom, o tem umiku v neko osebno, zasebno, v te zasebne sreče, da se nam ni treba ukvarjati z različnimi problemi v družbi. Ne? Tudi o tem torej, če mogoče samo za konec, če povzamemo, kako ste lepo modificirali v bistvu ta rek Josip Elisac. Torej, če obrnemo vprašanje, kako nam lahko uspe, da nismo objekt, ampak da smo vedno subjekt? Tukaj, rekli filozofsko, se spet malo zaplete, ker mislim, da smo zares subjekt ravno takrat, ko smo sposobni nekaj časa zreti v nemisljiv objekt, v objekt, ki izpade ven. Ker zdaj ta dihotomija subjekt-objekt je neka filozofsko, po mojem, do neke mere nevzdržna, vsaj z vidika recimo mojih filozofskih principov. Obstaja pa nek pojem objekta, ki je ravno nek objekt, ki ga izvržemo iz objektivne realnosti, iz realnosti vseh stvari, ki jih vidimo, zato, da nam ta realnost nastopa kot približno konsistentna. Pa zdaj lahko rečemo, tudi dejansko so to lahko črnci, lahko so, zdaj poenostavljam, ampak je nek moteč objekt, ki je izvržen zato, da se lahko nam konstituira slika realnosti, v kateri se počutimo kot subjekti, a ne nekako, da obvladujemo zadevo, če ne tako rečem. In tisti trenutek, ko v ta horizont upade, ne, ta objekt, podobno kot objekt je pogled tiste melanholičarke v filmu Melanholija, ko smo se pogovarjali. Skratka, ko pa ta objekt se pojavi znotraj samega okvira te realnosti, iz katerega je izključen zato, da se lahko ta realnost pošlihta v nekih nam znosnih parametrih oziroma percepcije teh. Tisti, ki se znajde noter, pa zbudi paniko, tesnobo in to je trenutek, ko subjekt šele nastopi. Tako da tesnoba pa subjekt, to se ne izključuje. Subjekt ni nek samozavesten človek, ki zmeri ve, kaj reči pa kako. Subjekt je v bistvu v osnovi moment radikalne tesnobe in panike. In ne da brez te, ko bi rekla, izkušnje, ki ni nujno čisto empirična izkušnja, ampak brez tega trpeta ni subjekta. No, in v tem smislu pa ni subjekta enostavno nasprotje objekta, ampak je ravno tisti trenutek, ko si manj kot objekt, ko na nek način ti to, tismo trenutek pa lahko res vznikneš tudi kot subjekt. No, zdaj sem to malo rekla, ampak tako, da ni ta dihotomija subjekt-objekt. Subjekt moramo misliti ravno v neki zelo tesni navezavi z objektom, ki pa seveda ne pomeni objektifikacije v tem smislu, pač neke, ne vem, komodifikacije in tako naprej, ampak najlepša hvala za pogovor. Hvala vam za povabilo in dobre vprašanja, iztočnice, vse to. Nekatera so na tla padla, vsakič nam nekaj pade, prejšnjič je stena odpadala, zdaj so mi vprašanja na tla padla. Hvala tudi gledalcem in gledalkam, poslušalcem in poslušalkam. Naše podcaste najdete na n1.si in pri vseh večjih ponudnikih podcastov. Vam pa še enkrat najlepša hvala. Enako hvala.